prvo rabimo nek tematski sklop, o čem sploh bodo podcasti. Fajn je, da imajo neko rdečo nit, zato ker gledalci imajo neke specifične interese, vrednote, zaradi katerih se bodo vračali k nekemu specifičnemu podcastu. Zato, ker odstirajo neka vprašanja, pa si vzamejo čas za neke stvari, ko jih mogoče v nekih medijih ni ali pa so zelo površno obdelane. In jaz nekako spremljam bolj te, ko imam občutek, da mi ne jemljejo cajta, pa da od njih veliko odnesem, tam pa se mi zdi, da imajo neko, tam pa imam občutek, da je neka, ne vem, da se posvečajo nekim temam, ko dobim drugače premalo informacij o njih. Ali pa da so recimo te, kar je meni recimo prednost podcastov, je to, da so recimo večkrat nišni, a ne? In da pol te teme lahko obdelujejo in da jih lahko obdelujejo v neskončnost. Razvoj podcasta in mogoče tudi vpliv podcasta tudi kaže na to, da je družbi tudi potreba po tem. Ne? Da ne bodo vsi gledali nekaj zelo kratkih, šokantnih vsebin, ampak da je v človeku neka potreba razumevanja določenega problema. In to podcast omogoča. Vsebine, ki postavljajo nek pojav, nek problem, nek družben kontekst, da nekatere sebi pogleda preko različnih zornih kotov. Ne? Skratka, ja, to je to, s čimer podcast bogati ta medijski prostor. Naprimer, če govorijo o svojih vlastnih izkušnjah, mogoče pač to najbolj poslušam. Različne stvari, boljše za energijo, kakšno za človeka, da bi človek našel svoj pot, mogoče. Midva s Primožom imamo bolj idejo tega odprtega filozofskega dialoga, v kateremu prešetamo številne družbeno relevantne in tudi osebno relevantne teme. Za katerega zgiba je nastal to podcast? Kaj so bile tiste prve motivacije? Ja, verjetno, ker sem se sam zaljubil v ta medij. Jaz sem v 20-ih, ko sem bil 23 star, sem šel po svetu potovati sam. In, družbo so mi delale knjige, pa podcasti, pa audio knjige. Tako da takrat sem se v ta medij prav zaljubil ali pa obseden sem rad s tem medijem. Pa videl sem, koliko si lahko povezan z enim ustvarjalcem, koliko je bolj tudi avtentičen medij, koliko je bolj oseben, koliko več pozornosti zahteva, kot na splošno kamere šel v svet. Bolj čista model podcasta, bo bolj intervjuje ali bodo bolj neki pogovori med prijatelji. Ja. Prvo vprašanje je, če hočeš sploh imeti goste. Ne? Ja. Večina podcastov v resnici se šlepa malo na to, da pač imajo goste. Ponavadi so gosti, tisti fokus tudi interesni. Nekega znano osebo poiščeš, ki bo ljudem zanimiva in se potem z njo pogovarjaš. Imaš druge podcaste, ki so bolj tako prijateljske, kaj so recimo tisti fejmiči. Tam se mi zdi bolj tako kramljaško vzdušje, kjer se dobijo kolegi in se pogovarjajo. Ja. In mi to tudi probamo. Mislim, bolj v tej smeri, samo pač ne kramljamo glih o nekih vsakdanjih stvarih, ampak bolj pač o teh najnih filozofskih zanimanjih. Ja, ponavadi so gostje tista, kako se reče, selling point. Kice iščem slovensko inačico. Ta prodajni zvod. Prodajna točka. Ja. Kakšne teme oziroma kakšne vrste gostov bi rekel, da dobijo največji odziv? Odziv je definitivno znane osebe, ala Jan Plestenjak, Robert Golob, Janez Janša. Zato, ker gre epizoda onkraj sfer moje publike in vznikne zanimanje tudi pri ljudeh, ki me ne spremljajo. Ampak to meni ni toliko prioriteta. To je slučajen stranski učinek tega, da je on meni bil zanimiv za pogovor in po gre epizoda malo onkraj mojih sledilcev. Ko sem doma. V resnici poslušam v fitnessu, ko delam kardio, oziroma ko pač, da se zamotim, da mi ni tako mučno. Naprimer, ko pospravljam, kaj doma poslušam. Ko imam neke stvari, ki jih moram delati, recimo ko kuham, pa da lahko še nekaj drugo zraven, imam en stimulus, takrat lahko poslušam.
mi smo videli, da je v bistvu enkrat na teden sweet spot. Za šorce ali za epizode? Cele epizode. Šorci so pa vsak dan, ker se v bistvu iz ene naredi 12, pa se to razporedi čez cel tisti teden. Gledamo podcaste? Pa odvisno od koga. Ja, poslušam predvsem. Kaj niti nimam toliko časa, da bi to spremljal, ker imam študijske stvari, imam pa službene, pa tako ni toliko časa. Poskušam, ja, ampak ne toliko, moram priznati. Bi pa malo več. Ja, gledam. Občasno. Občasno, ja. Da. Največkrat sicer tudi v tujih jezikih, zaradi tega, ker pač delam v tujini in mi potem prav pride. No. Drugače pa zelo rad, ja, zelo rad. Ja, poslušam, ampak ne redno. Kako ne reči, občasno, ta izraz občasno, to iščem. A gledate podcaste? To bo ščerka, pa sin ima ta projekt to. Ja. Največja skupina je od 25 do 35. Tako da, ne vem, po moje to so malo mlajši od mene. Po moje se najbolj poistovetijo z mano. In to se mi zdi smiselno. En čas sem imela foro z onimi Murder Mystery Stories. Poslušala sem tudi, obstaja en Andrew Huberman, en raziskovalec, ki raziskuje neuroznanost, pa pač potem to aplicira v dejansko življenje. Pač take useful stvari. V glavnem poslušam kako muziko, recimo štekanje ali pa take stvari kot v obliki podcasta, ali pa kakšne politične stvari, recimo tako Democracy Now, ali pa recimo te intervjuje na N1. Pero Martić, a pa kaj? Ja, Pero Martić. Joe Rogan, pa to je to. Isto Joe Rogan, pač meni je on legenda. Kakšnega Joe Rogana, ali pa Jordan Peterson mora biti. Poslušala sem od Emma Chamberlain podcasta, ko tako splošno govori o svojih življenjskih izkušnjah ali pa pač kaj tako specifično, no, kako se počuti včasih. Da. Slušam od tega, kaj je že Frankfurter Allgemeine. Od njih sem zdaj veliko poslušal, ker se ukvarjamo zdaj z volitvami v Nemčiji. Moje potovanje na Bali, Dan Carlin, 16-urni podcast o prvi svetovni vojni. In to je potovanje, ne? To si v bistvu do konca življenja zapomniš eno tako izkušnjo. Ti si se z njim družil 16 ur in si potoval v drug svet. Ne? To pa ne. Klemen Selaković, kaj je že ideja? Ne vem, kaj bomo škrobama podcasta, nek še samo... Ne. Niti ne, iskreno. Nisem nobenega še poslušala v bistvu. V bistvu res malo. Recimo tudi v Sloveniji, RTV ima kar nekaj teh podcastov, na Pop TV sem recimo včasih kakšne analize, ki jih rad tudi poslušam. Ne še. Se pravi, če so premladi, ne poslušajo podcastov, ker so bolj na teh TikTokih pa Snapchat. Pa imaš pa naslednjo generacijo, ki je pa od 20 do 40, pa full podcaste posluša, to je pač moja generacija. Pa imaš pa spet starejše, ki pa niso, ampak sej, kot smo se prej pogovarjali, mi smo recimo oddajo dali na TV in moj cilj ali pa moj namen tega je bilo glih to, da se pripelje v ta svet starejše, tudi 60 let stare. Ne? In jaz dobivam zdaj fizična pisma starih babic. Pa veš, da so res stare generacije. Ona gleda po televiziji, čaka vsak teden novo oddajo.